V mestni občini Ptuj se je nedavno zaključila nadgradnja kanalizacijskega omrežja, za katero je bila pogodba podpisana novembra 2020. Pri komunalnem podjetju Ptuj so povedali, da izvedba projekta z tehničnega vidika sicer ni bila tako zapletena, vendar je zahtevala veliko organizacije in strokovnega dela. Takrat, ko smo sklepali pogodbo, se seveda nismo nadejali težav, ki jih je prinesel potem COVID in pa tudi vojna v Ukrajini. Določenih materialov pravzaprav v nekem času sploh ni bilo. Investicija se je zaključila 30. marca z iztekom roka za odpravo reklamacij. Zdaj smo v mestni občini pokriti s kanalizacijskim omrežjem na približno 99%. Več od tega skoraj ne gre, kakšni manjši deli še, nove poslovne industrijske cone, tudi tiste cone za stanovanjsko gradnjo se bodo seveda še sproti komunalno opremljale, ampak načeloma je to to. Celoten projekt je bil vreden skoraj 14 milijonov evrov. Tako da 7 milijonov pa pol je bilo našega, pa potem približno tu nekje tudi evropskega in državnega denarja. V okviru projekta je bilo zgrajenih približno 33 kilometrov kanalizacije. Od tega je 29 kilometrov gravitacijske in 4 kilometre tlačnih vodov. Pri tem so za izgradnjo 1 kilometra kanalizacije skupaj s cestami porabili 327 tisoč evrov, skupaj pa so položili za približno 2 milijona evrov asfalta. Zaradi dodatnih del in zaradi posledic pandemije in vojne v Ukrajini je projekt trajal nekoliko dlje od prvotnih načrtov. Zamika je bilo pravzaprav teh od 1800 dni. Se je izvedlo 1220 dni, torej govorimo o cirka 12% podaljšanja roka. Tudi da bom rekel, glede na to, da je bilo cirka slabih 8% dodatnih del, je bilo, bi rekel, skoraj, da v okviru pogodbenem roku, nekje v okviru pričakovanega. Nekoliko višji so bili tudi končni stroški. Investicijska vrednost, ki je bila ocenjena po pogodbi na javnem naročilu za 9 milijonov 32 109,95, je bila na koncu realizirana v višini 10 milijonov 865 553,90 evrov. Ali podržitev je bila cirka 1 833 20,3. Za komunalno podjetje Ptuj je nadgradnja kanalizacijskega omrežja predstavljala enega največjih gradbenih projektov doslej. Poleg polaganja novih kanalizacijskih cevi so namreč izvedli tudi več dodatnih del, ki v osnovni pogodbi sicer niso bila predvidena. Sicer smo izvali javno razsvetljavo, meteorno odvodnjavanje, mulde, določene meteorne kanalizacije in obnova vseh vodovodov in hišnih priključkov, ki smo jih pač naleteli v ob izkopu kanalizacije. Treba omeniti, da tudi tu je bilo nekaj sanacij na obstoječe vodovodne omrežje. In to je zneslo vse skupaj v 632 tisoč evrov, ali 5,8% investicije, so bila dodatna dela. Kot ob tem poudarja direktor komunalnega podjetja Ptuj, je urejeno kanalizacijsko omrežje ključnega pomena. Z večjih vidikov, predvsem, da se, če hočete, skoraj vrstvenega vidika, da zaščitimo našo podtalnico, seveda z ene plati, na drugi strani pa že temu je bila zgrajena oziroma koncipirana takrat centralna čistilna naprava na Ptuju, da se bodo takrat, ko smo to projektirali, enkrat pravzaprav se ta gospodinstva priključila in to se bo zdaj dogajalo. Dograjevanje kanalizacijskega omrežja se v občini Ptuj sicer nadaljuje. Izvajalci nameravajo v prihodnosti med drugim poskrbeti tudi za hišne priključke oziroma manjša hišna črpališča, ki bodo namenjena tistim krajanom, ki se zaradi svoje nižje lege na omrežje gravitacijsko ne morejo priključiti.